Minuli petek so gorenjski kriminalisti na Kranjsko okrožno tožilstvo vložili kazensko ovadbo zoper 6 oseb, starih od 34 do 43 let. Štirje moški in ženska iz Gorenjske so osumljeni seljevanja oziroma sodelovanja pri seljevanju. Eden, gre za odvetnika, pa je v dejanjih osumljencev sodeloval s ponarejanjem listin. V sami preiskavi smo na to pridržali tri osebe, od katerih smo dve privedli na zaslišanje preiskovalnemu sodniku. Po zaslišanju pa je bilo zoper eno osebo odrejeno tudi pridržanje. Izseljevanje oškodovanca se je začelo že pred leti, ko sta glavna osumljenca za izmišljeno uslugo zahtevala preko 120 tisoč evrov. Sledilo je psihično in fizično nasilje. Drugo izseljevanje se je začelo nekaj mesecev pozneje, ko si oškodovanec pri enem od njiju po vnaprej dogovorjenih obrestih poplačila izposodil 100 tisoč evrov. Prvotni dolg z dogovorjenimi obrestmi je sicer vrnil, vendar pa ga ni mogel v celoti poplačati, ker sta osumljenca ves ta čas obresti na izposojen denar oderuško dvigala. V približno petih letih se je namišljeni dolg povzpel do vrtoglavih 1,6 milijonov evrov. Zakaj si je oškodovanec kljub grožnjam izposojal denar in zakaj ni v izseljevanju že prej obvestil policijo, ostaja neznanka. Razlogov je verjetno več, ne, zakaj ne upajo prijaviti, ali ne upajo ali nočejo prijaviti. Mogoče je strah pred posledicam, mogoče je nezaupanje v državne inštitucije, čeprav se mi zdi tukaj malo nelogično, kljub temu je policija nek sistem, ki deluje. 35-letni organizator izseljevanja, ki je bil v preteklosti že obravnavan zaradi tovrstnih kaznivih dejanj, je od prejšnjega petka v priporu. Najvišja zagrožena kazen je do 8 let zapora, toda preiskava še ni zaključena. Kljub temu, da so bile podane kazenske ovadbe, sicer za kazniva dejanja izseljevanja in pa ponarejanja listin, kriminalistična preiskava pa, bom rekel, sedaj obravnava celoto. Zbirajo se obvestila tudi za morebitna druga kazniva dejanja, kakor tudi za zbrana obvestila in pa zaseg protipravno premoženjske koristi. V letu 2015 je policija na celotnem območju Slovenije obravnavala 184 kaznivih dejanj izsiljevanja. Število kaznivih dejanj letno ne narašča, tako da mislim, da je nekje v mejah. Je pa seveda res, koliko je pa neprijavljenih kaznivih dejanj, pa ne vemo. Vsem žrtvam nasilja oziroma izseljevanja policija svetuje. Seveda policija svetuje, da se v tovrstnih primerih takoj obrnejo na policijo, kjer bomo lahko le ob zaznani informaciji oziroma podani informaciji lahko ustrezno vodili naprej kriminalistične preiskave.